Evo, tukaj sem na pokopališču rodbine Vodeb, po mojem očetu. Dva strica, Stanko in Jože. Najstnika, oba najstnika, sta padla v nemški vojski, en na Normandiji, en na ruski fronti, ki je skušal prebegniti Rusom. Nimata groba, ni kosti, dežman, ni konc sveta. Mamo je bolelo, je molila. Ata, ne vem, kako je to preživel. Še en sin jim je umrl, Franci, ali kaj že bil, med vojno, star 16 let, ker se mu je zagnojilo nekaj. Temne 100 metrov stran je moj star foter Laura, 43-ga leta, ki je bila moja mama stara 2 let, je šel v vojno, boril se je na Dolenjskem. Ta je tudi povedal, kaj so domobranci delali partizanom ali pa tistim, ki so bile za partizane. Ne? Leta 46 je prišel domov, so doma mislili, da je mrtv. Mama ga ni poznala, moja mama, letnik 41. Ne? Lejte, tale tretji del nekih posnetkov, video na temo povojnih pobojev, pa človeškega sadizma bom posnel, ker sem dobil tole pismo, dva dela o Dežmanu in njegovi nekrofiliji sem že posnel. Zdaj bom pa zaradi tegala pisma, ker me je tale Vlasta in njen mož Ferdo sta me prosila, ker sta gledala moj blog oziroma vlog video tam na YouTube o človeškega sadizma v povezavi z Robertom Golobom, mi je napisala pismo par dni nazaj, ko bom prebral. Najprej naj vam povem, da si z možem skoraj vsak vaš nastop na Faktorju ogledava, in to z velikim zanimanjem in pričakovanjem. Slediva tudi vašemu blogu, podcastem, knjigam, ki ste jih doslej izdali in pošteno podkurili našo strokovno javnost in laično. Sicer nisem ne psihologa, ne psihiatra, a z razumevanjem današnje družbe in njenih predstavnikov je potrebno pridobiti tudi nekaj takšnega znanja in vseh informacij, kako človekova duševnost funkcionira. In točno to je zdaj. Skoraj vsak dan smo v Sloveniji šokirani nad dogajanjem, vendar se kljub začudenju in osuplosti kot državljan moraš premakniti korak naprej, če ne zaradi drugega, pa zaradi naslednjih volitev. Zato nam je to razumevanje potrebno zaradi politične pismenosti. Ne? To drugačno razumevanje, ki ga jaz nudim. Ne? In potem, kaj sem deležen? In policije, ne vem, odpovedi kongresov, ki jaz predavam, blokad na Facebooku. No, da naj nadaljujem, kaj je zdaj tale Vlasta še napisala. V tem smislu je bilo zelo poučno vse, kar ste dali na YouTube oziroma nedavni blog. Nedavni blog, naj vam povem, da sem zadnji teh enih, ne blog, vlog je, video, sem posnel na temo sadističnega revanšizma kot simptoma v povezavi z Robertom Golobom. Ne, in pravi, ne, kjer ste analizirali osebnost našega predsednika vlade, Roberta Goloba, in razlagali človeški sadizem, ki je vzrok masakra, razkola, prepirov, nesramnega obračunavanja v družbi. In tudi je vzrok vojn, povojnih pobojev, Ukrajina, Rusija, sadizem je vzrok. Ne tam, ne vem kaj. Ok, tudi ozemlje, ki ima pa analno simbolno strukturo, pa država je še simbol mame, ne? O tem noben ne govori, pa je ključno, ker to oblikuje naše nezavedne simbolne procese. O tem nihče ne govori, razmest. S svojim vprašanjem bi se omejila le na nekaj trditev, ki so zame ostale neodgovorjene in me močno zanima vaše mnenje. In piše naprej.
Gre za medvojno in povojno obdobje in strašna dejanja, ki so se tedaj dogajala. Ali mislite, da bi brez osebnosti, kot so Boris Pahor, misli pa na intervju z Kocbekom, v eni reviji Zaliv, mende, zgodovinarja, omenja zdaj Ferenca, zadnjič imel intervju z Možino, Jožeto Možino, na nedeljskem intervju, Dežman je imel dva intervjuja, v zadnjih treh letih dva intervjuja, same kosti sta odkopavala, Možina, pretiravaš. Ne? Se pravi, Jože Dežman, ki ga vi omenjate kot nekrofila, in še nekaj imen bi lahko omenjala, bila je to temna plat naše zgodovine, danes popisana, ali bi ostala zamolčana, če ne bilo teh, kakor je bila za 11 pregradami zazidana v času moje mladosti. Brez teh nesrečnih kosti, ki jih jaz skoraj to menjam, pa zbadam Dežmana, a uspet kosti odkopavo. Peč je malo pepel iskat, ne? Ker tudi zažigali so jih. Šel zdaj pepel iskat, ali pa zobek niso zgorele. Brez teh nesrečnih kosti, ki jih lahko vidimo, in so jih nekateri ljudje tudi imeli v rokah, ne bi bilo konkretnih dokazov, da lahko človek v svojem sadizmu naredi nekaj tako strašnega. Ja, ampak Dežman da napačno interpretacijo. Ferenc, napačno interpretacijo. Jože Možina, napačno interpretacijo, nepopolno. Nihče ne govori tam o sadizmu. Vsi politiko drgnejo. Povojne poboje, totalitarizem, komunizem. Na mezi bi nekdo psiho preveril. Zakaj? Zaradi psihe se to dogaja. Ne zaradi ideologiji, pa totalitarnega, pa ne vem kakšnega sistema. Ne? Kaj pa inkvizicija je delala, krščanska, zažigala čarovnice na hrmadi, pa one heretike, pa druge vire. So jih zažigali zaradi človeškega sadizma, ne zato, ki Bog naročil, pa hudič. Strokovnjaki, ki se s tem ukvarjate, ukvarjamo razkopavanjem kosti, kot pravite, postajajo skoraj da sovražniki ljudstva, torej ne, tudi jaz sem sovražnik za tiste, ki z veseljem razkopavajo kosti, ampak sovražniki ljudstva so tisti, ki razkopavajo kosti, ker neko drugo resnico hočejo tam obelodaniti, ker imajo politične motive. Oni tisto politiko drgnejo. Jaz pa rekel, razlagam povojne poboje, pa vse te nemarnosti povojne. Razlagam s človeškim sadizmom, z njegovo psihopatologijo. Tako se to razloži, ne pa da išeš politične koristi. Ker počneš, pa razkopavaš, pa imaš, išeš, kje je bila kaka kost, da je 80 let stara, pa 70, da je bila povezana s povojnimi poboji, ali pa s partizanskimi poboji medvojno, kakorkoli, ne. Te, ki to delajo, na napačne krivce varijo krivdo, politično korist iščejo. Ne gre za politiko v ozadju, gre za človekov primarni sadizem, ki ga ima iz analne faze ven. To je moj point. Moje vprašanje, ki me bega že zelo dolgo, pa je naslednje. Rojena sem po vojni, leta 1946. Moja družina ni bila obremenjena z nobenimi mučnimi dogodki pred zadnje vojne, ne, se pravi z eno beja. Lahko bi jo imenovala celo za neutralno. To se morala povedati, da ne bo izgledalo, da me mučijo kakšne potlačene travme. Kot mlada oseba me je kot ovco oblikovala socialistična šola. To je res, ker zmagovalci pišejo zgodovino. Ne? Počasi je prihajala na dan še druga resnica. Druga interpretacija nečesa, kar ima status resnice ali pa spoznanja. Interpretacija skozi psihoanalizo je popolnoma drugačna. Ne? Se pravi, druga resnica, ki jo je bilo težko spraviti v logično soglasje s tem, kar smo poslušali iz vseh zvočnikov. Zvočnikov, ja. Pa kdo se je kaj še kdaj spoznal na kaj drugega, kot na tisto, kar ima korist. Ne? Se pravi, površno, mimo poznavanja duševnosti, mimo tega, da bi vedeli, kako človeška psiha deluje,
Če bi Freud napovedal, kaj se bo dogajalo po vojni, bi povedal, ej, po vojni poboji bojo. Vse le so bili, vse le bodo. Pejte zelo rusko vojno gledati. Spomnite se Srebrenice. Posilstva bojo, posilstva. Ženska je vojakova nagrada, je rekel Nietzsche. Posiljujejo vsi, v vseh vojnah. Moški seveda. Vojaki so pa moški. Zaradi tiste kastracijske bojazni, kastracijske pretnje. Ženska pa vojakova nagrada in potem, ko ti osvojiš ozemlje, posiliš vse, kar leze in kar gre. Rdeča armada je celo Vojvodino posilila. Naše Prekmurje so nas osvobajali. Nemci niso toliko posiljevali, kot so Rusi posiljevali. Kje sem zdaj? Aha, in zdaj sledi moja prošnja. Kako je mogoče, da so se medvojni borci proglašeni za heroje, bili heroji, vendar na visok... biti heroj je vendar nek visok ideal. Je malo morgen. Biti heroj pomeni, da si ti psihopat. Narodni heroji, ki so padli, so bili največji psihopati. Ker ga ni zanimalo, a už ti preživel. To niso zanimale otroci, imaš mogoče doma. Starši, da bi živ prišel domov. Besa niso mogli krotiti, večina njih. Zato so padli, ker niso imeli nadjaza. Idealni borci. Kremov napad, brez da bi tuhtil, ker imaš jezo brez nadjaza. Ne? Brez nadjaza so narcisi, brez nadjaza so psihopati. Ne? In mnogi so v vojnah potem krasni, da postanejo narodni heroji. In fajn je, če padejo. Ker če ne padejo, ne, potem dobijo oblast in svoj sadizem, svojo nemoralnost širijo naprej. In mnogi so preživeli. In potem smo pa imeli, kar smo imeli. Ne. Recimo, afriški te generali, pa vojni udari, ne, ki so bili v Afriki, so te generali prevzeli oblast. Idi Amin. Vse pobili. Krasni borci, vse pobili. Ampak tudi po vojni, ki bi umir, vse pobil, vse posil. Ne, narodni heroji so pogosto psihopati. To sem povedal 10 let nazaj in so me žvižgali. Psihoanalitično gledano to tako je. Pravite, da je za človeško krutost kriv sadizem. V človeku, da s tem ideologija nima nobene vzročne povezave. Ma ideologija da neko interpretacijo, ampak fundament je sadističen. Zaradi sadizma se to počne. A vendar vemo, nadaljuje tale Vlasta, da so ljudje, ko so vse to počeli, šli skozi korenito prevzgojo, ideje kurijo našo zavest in kaj je skupek idej drugega kot ideologija. Mislim, gospa Vlasta, jaz sem drugič magistriral na sociologiji kulture, na filofaksu, iz ideologije, iz ideološkega aparata države, iz Althusserja, recimo. Tudi marksistično ideologijo, sem mogel fejst živeči, zato da vem, kaj je ideologija. Ideologija je brez predznaka. Ideologija nima negativnega predznaka. Ne, tako kot je najprej Marx rekel, da je ideologija negativistična. Ne. Ideologija je za človeka tako kot voda za ribo. Človek, ki je ujet v ideologijo, ne ve, da je v ideologiji. Tako kot riba ne ve, da je v vodi. Ne? Vem, kaj je ideologija. Ampak kljub temu, da vem, kaj je ideologija, vem še, kaj je sadizem. Sadizem je kriv za vse to, kar vi tele pišete, ne? Gospa Vlasta in vaš mož Ferdo. Ne? V Svetem pismu zaključujete. V Svetem pismu piše, najprej je bila beseda. Zato vendar ni vseeno, s katero besedo se hranimo. Je kaj pa cerkvena inkvizicija srednjeveška, se zdaj tle na Sveto pismo. A mislite, da ga je Bog napisal? Ne bom šel v to smer, ker sem, ko sem Koran razlagal, Koran, pa preroka Mohameda, sem veliko povedal tazga, da bi muslimani, če bi se zavedal, kaj sem povedal, fatvo razpisal na mene. Ne? Vi še tle omenjate Maček, Ivan Maček, Matija. Ne?
so se prelevili v klavce. Mitja Ribičič, ne, zasliševalci. Je sadizem imajo v sebi, analni sadizem, ki se potem na kastracijsko pretnjo oziroma bojazen naveže. Naj se torej ponovim, končujete, kako se je lahko heroj nenadoma prelevil v klavca? Ali je zato kriv sadizem, vsajen v človeka, ali ideologija, ki spodbuja sadistično ravnanje? Vem, da ste zelo zaposleni in aktivni, morda pa se vam bo zdelo vredno to razložiti tudi širši javnosti. Lep pozdrav in z vsem spoštovanjem, Vlasta in Terdo. Spoštovana, sadizem je kriv v osnovi. Če ne bi bilo te ideologije, bi bila neka druga ideologija. Res je, da marksizem trdi, da je v tej prehodni fazi k komunizmu potrebna diktatura proletarijata. Ne? In po vojni so se bali, Tito je govoril, kontrarevolucije, ne? Da bi se nazaj vzpostavil sistem, ki bi zopet izkoriščal delavce. Ne? So se bali, zato je bil tudi Goli otok. Pa ves ta režim rigorozen. Ampak na ta režim, na to ideologijo, se je nalepil fundament človeške psihe. Ta analnost, ta analni sadizem, ko mali sralec kaznuje mamico in se je ne usere na ukaz. Ko je treba darovati drekec, ona mu pa ni dala sladkega čaja, ali pa je za moja domov, jo ni bilo in bil jezen na mamico in se noče usrati tisto kahljico. Ko se usereš, dobi v zameno ljubezen. In mali sralec ve, da lahko mamico jezi. In ona se meče na trepalnice in mali sralec uživa, ker se ne poserje. To je fundament za razvoj vseh poznejših sadizmov. In potem ta ojdipalni del pri moškem, na svoj način, pri ženski pa na svoj način, utrdi ta sadizem. Ženska zna biti izjemno sadistična do moških, zaradi zavidanja penisa. Izredno sadistična. Ampak fundament je analni sadizem. Privanje na kahljico. Tista, takratna trma. In zdaj, če bi nekdo to vedel, ne, bi se vojne drugače razumevale. Tudi ruska, ukrajinska vojna. Čeprav tam je treba še vedeti, da je analna faza ima tudi prisvajanje ozemlja, imovino. Vse imperialistične vojne so analne vojne. Grabiti drek k sebi. Pa vsaka domovina je simbol mame. In Rusi hoče imeti domovino tukaj veliko, da bojo vsi Rusi živeli v domovini, ne v tuji državi, v mačehi. Ne? Odesa tam, pa Donetsk, Lugansk, to je del, ker so, tam so večinsko noma Rusi. In Rusi hoče, da bojo ljudje živeli v svoji mami, otroci pri svoji mami, ne pri mačehi v Ukrajini. Ne? Mimo tega, da je ozemlje analna, analna imovina. Ne? To so vse simbolno nezavedni procesi. Ne? Kdo bo to štekal? Kdo bo to štekal? To je zdaj tretji del, ki sem ga posnel. Prvi del o Dežmanovem odkopavanju kosti, njegovi nekrofiliji, pa drugi del sem posnel 2-3 leta nazaj. Zdaj sem pa gospa Vlasta zaradi vas tale video posnel. Zato, da boste vedeli, da ni problem leva ideologija. Problem je človeški sadizem. Ne? Ko bom jaz umrl, temle me ne bo. V poroko bom napisal, nobenih kosti ne bo za mano. Nobenega pepela, nobenih spomenikov, nobenega groba ne bo za mano. Jaz sem svoj opus že do zdaj naredil tazga, da me to ustoličuje kot, bom rekel, nesmrtnega. Jaz ne rabim, jaz bom doma otrokom povedal, noče imeti groba. Noče imeti groba, niti kosti ne bo. On pa odkopava te kosti. Ok, tok sem posnel. Take it or leave it. Mogoče še. Evo jih. Moji predniki. Očetovi bratje. Foter, mat, Karl, Fani, pa otroc.
Samo še Janko, letnik 43, še živi. Moj foter Alojz, letnik 37, 5 let nazaj je umrl. Mene v tem grobu ne bo, oporoka bo imela tam noter, mene ne bo v grobu.